Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Župan za vas. Tokrat smo se odpravili v Drance in obiskali tukajšnjega župana, gospoda Ivana Markojo, ki ga prav lepo pozdravljam. Ja, pozdravljeni, dobrodošli in pozdravljam tudi vse najne gledalke in gledalce. Začela se je jesen, vreme je že nekoliko hladneje. Imate vi radi jesen? Rad imam jesen zaradi tega, ker nisem navdušen za tiste velike vročine, pa mi zdaj nekako to odgovori. Pa kostanji, pa mošt, tudi to spada zraven k jeseni? Ja, mošt ga že imamo doma, rdečko imamo, ker imamo lugaž. Kostanji pa zgleda, ko še niso zreli, tako jih še nismo okusili to jesen. Pa jih boste v prihodnjih dneh. Gotovo. No pa za začetek nekako izpostaviva, kaj vse ste v vaši občini letos že postorili, katere investicije so torej že zaključene? Precej smo letos več delali, kot se vidi, predvsem na komasaciji kmetijskih zemljišč. To je bilo dosti dela, ker je pač bilo potrebno koordinirati nekatere stvari, se dogovarjati z ljudmi, z lastniki parcel. To je zdaj sam prvi del komasacije, to je razdelitev zemljišče pri koncu. Zdaj že prikazujejo nove parcele, tako da bo to v kakem tednu ali kaj gotovo. Potem se bo pa začel drugi del, to je pa agromelioracije, kar po domače pomeni, da bomo vse poljske poti popravili, na novo zgradili, nekatere nove poti bomo naredili. Naredili bomo tudi obvoznice okrog Dranec, ker je gužva pri prihodu v našo industrijsko cono ob Konicah prevelika in smo si pač zmislili, da bomo okrog vasi naredili nove poti, nove ulice, ki jih bomo drugo leto verjetno asfaltirali in to je zdaj pred nami. Sicer smo pa od zgradb v teh stvari letos že končali nekatere steze v potoku Črncu in smo tudi končali žarni zid na pokopališču. To je sorazmerno lepa investicija bila, smo se potrudili, da je to lepi objekt, da ga lahko kdorkoli vidi, da bo, ne bom rekel, prijetno v njem bivati, ampak da je tudi neka lepa zgradba za samo vas. Sicer pa smo začeli, pa še ni končano, z obnovo čistilne naprave. Je v teku, začeli smo obnavljati betone, začeli smo obnavljati nekatere dele, ki so dotrajani, tako da bomo to naredili iz lastnih sredstev. Pričakujemo pa tudi razpis državni ali pa razpis evropskih sredstev, da bomo to našo čistilno napravo v celoti sanirali. To bo verjetno težko, da bo to letos, ampak radi bi bili, da bi bil taki razpis objavljen in da bi se prijavili za drugo leto. Koliko bo vredna ta investicija? Čistilno napravo skupaj z odvodnjavanjem in s tem je okrog 1 300 000 evrov. Koliko pa bo znašala investicija v obvoznico, ki ste jo omenjali? Torej, ta obvoznica se bo delala v sklopu tej agromelioracije, torej popravil in na novo zgrajenostjo poljskih poti, ker gre po poljih okrog vasi, to bo stalo okrog 600 000 evrov. Kot ste izpostavili, vas čaka še kar nekaj projektov, pa trenutno v tem času so katere investicije že v teku? Pravi, te komasacije, te aglomeracije bodo šli razpisi čez kak teden ven, bomo izbirali izvajalce, potem bomo pa začeli še nekatere druge stvari, ki jih imamo sprojektirane, recimo začeli bomo po vasi jarke obnavljati ali jih pa zadelavati, da bomo dobili širše vaške ceste, vaške ulice. In kaj dosti pa tega več ne bo, potem se bomo nekako drugo leto začeli ukvarjati z šolo. Okolico šole bomo poskušali narediti. Potem kupujemo tu v bližini občine
zemljišča, ker bomo tudi začeli projektirati in pripravljati stvari za ureditev centra vasi. V tem centru računamo, da bomo tudi da bomo naredili izpostavo doma starejših. In to bodo potem stvari, ki se bodo delale naslednje leto. Spomniva morda še, da ste v letošnjem letu zapolnili še nekako zadnje mesto v vaši industrijski coni. Tam je svoj obrat odprlo švicarsko podjetje Limek CNC, ki sedaj že obratuje. Je tako? Ja. To podjetje švicarsko je že zdaj četrto tuje podjetje ali pa podjetje s tujim kapitalom. Oni so odkupili eno starejšo halo in so jo malo preuredili in v njej že dela okrog 20 delavcev. Načrtujejo pa tudi zgraditev dodatne velike hale, kjer bodo pa zaposlili tudi še okrog 100 ljudi in takrat bo ta njihova proizvodnja nekako zaokrožena v Jadrancih. In pravim, kot rečeno, je to poleg avstrijskih firm, nemških, italijanskih, to že četrta tuja firma ali pa tuje podjetje, ki se je preselilo v Jadrance. Pa ste, župan, zadovoljni s tem, da imate toliko tujih investitorjev v vaši tako majhni občini? Pa zadovoljni smo, ko odpirajo svoje proizvodne obrate. Manj smo te sledi zadovoljni, ko treba slediti temu. Slediti tako, da recimo treba graditi, obnavljati ali povečevati čistilno napravo, ker so to novi ljudje, ki pridejo delati vodrance, obvoznice, ki jih moramo zdaj narediti, ker so prevelike gužve po vasi, pa še kaj takega je, ki je potem moteče oziroma ki mora iti vzporedno. Zatem seveda pa smo ponosni, da bomo mi drugo leto pri 1670 prebivalcih imeli v Jadrancih že okrog 1350 delovnih mest, ki jih pač ponujamo za naše ljudi, pa tudi za celo Prekmurje, pa še kje. Kot sem izpostavila, je sedaj nekako obrtna cona zapolnjena. Boste morda v vaši občini iskali še kakšen dodaten prostor za kakšno novo, drugo obrtno oziroma industrijsko? Ne, tega več ne bomo. To je za tak mali kraj, kot so Jadranci, že bila narejena velika stvar, da nam je to uspelo. Niti mesta nimamo, vse okrog nas so kmetijska zemljišča. Tukaj imamo zdaj je bilo degradirano območje, zato smo lažje dobili spremembo prostorskih planov. Drugje pa tega več ne bi šlo, ne bi dobili niti soglasje, pa tudi ne bi si več želeli. Začelo se je tudi novo študijsko leto, tudi v vaši občini je kar nekaj študentov. Jim pomagate, jih spodbujate pri študiju z štipendijami, morda stimulacijami? No, to že traja več kot 20 let. Mi smo zdaj to zopet objavili za te, ki na novo grejo študirati, pač da pridejo na občino, da sklenejo pogodbo in občina bo tako kot doslej tudi tem študentom pomagala z dodatnim štipendiranjem, dodatnim nagrajevanjem njihove uspešnosti. Tako da tudi jaz pozivam, da pridejo ti mladi, ki so se zdaj vpisali v višje in visoke šole, da te formalnosti uredijo. V mesecu avgustu je vaša občina prejela tudi prikazovalnik hitrosti. Ta je postavljen tu na glavni ulici ob vstopu v občino oziroma v vas Jadranci. Kaj prinaša ta prikazovalnik za vašo občino? Predvsem prinaša podatke, kako se vozniki obnašajo in kako se ne bi smeli obnašati. Namreč ta prikazovalnik tudi snema te hitrosti in zdaj smo dobili prvo poročilo za prvi teden tega snemanja in so rezultate katastrofalne. Skoraj vsaki drugi voznik, ki se pripelje z beltinske strani, v našo vas prekoračuje hitrost, ki bi morala biti omejena na 50 km, pa so nekateri tudi prileteli za 130 km na uro. Torej, vidimo, kako je to lahko potencialna nevarnost za naše občane, za otroke, ki grejo pri prvem semaforju čez cesto v šolo, pa tudi za vse ostale udeležence.
boste morda kakorkoli prispevali, da bi umirili ta promet? Ja, smo dali te statistične podatke policiji, pa smo rekli, da malo naj pridejo kaj izmeriti, da se bo to vedelo, da se bo to nekako umirilo, ja. Minuli mesec je potekal tudi dan mobilnosti, ki ste ga tudi v vaši občini nekako zaznamovali z otroci. Ste bili prisotni pri teh aktivnostih? Nisem bil ravno tisti dan doma, vem pa, da so otroci zaprli eno cesto in so na njej risali stvari, ki so prometne sfere in so porisali, to sem prišel gledati pozneje, so porisali celo ulico in zanimive risbice so naredili. Konec minulega meseca pa ste v vaši občini oziroma prostorih občine izpeljali tudi dan zdravja. S katerim namenom ste nekako pripravili ta dogodek, ki je poudarjal, kot rečeno, pomen zdravja? Ja, naša občina ali pa naša vas je bila izbrana po nekem kriteriju in marsikaj se je dogajalo. Torej, ljudje so bili povabljeni, da pridejo, da se izmerijo te kazalnike tveganja zdravstvene. To je bilo, potem so bila predavanja, potem so v tem sklopu v 1. oktobra upokojenci imeli taki shod, taki kratki sprehod, pa piknik tudi na to temo zdravja. No, potem takrat, ko je bil ta dan, je prišel tudi zdravnik, ki je našim ljudem svetoval, kako zdravo živeti, da pač ne bodo ti kazalniki umrljivosti tako visoki. Torej, imate v občini kar pestro paleto raznovrstnih dogodkov? Pa imamo, ja, samo mi bi radi bili, da bi se takih dogodkov udeleževalo čim več ljudi, da bi imeli koristi od toga vsi, ne samo tisti, ki pridejo, ampak da bi jih več prišlo. O kmetijstvu sva že govorila, oziroma natančneje o komasacijah. Sicer vaša občina pokriva kar precej kmetijskih površin. Se vi zauzimate za razvoj kmetijstva, pomagate morda tem kmetovalcem? Pa ne pomagamo toliko v nekem finančnem smislu ali kam, ampak mi smo naše kmetijstvo dvignili na višji nivo s tem, ko se je večina naših ljudi nekako preusmerila iz male kmetije v podjetništvo ali pa v delavstvo. Torej smo jim omogočili s to industrijsko cono, da so se lahko zaposlili, pustili kmetijsko zemljo, kmetije ali upustili ali pa dali v najem. In tu se je pa zdaj pojavilo okrog 10 velikih kmetov, ki imajo seveda zdaj s to dodatno zemljo kar primerne možnosti za preživetje in to bo tudi v bodoče po komasaciji še dvignilo nekako možnost preživetja na naši zemlji. Tako, na tak način to pomagamo. Torej, z neko posredno dejavnostjo občina skrbi, da se bo kmetijstvo dvignilo. Poleg tega smo tudi dovolili, da je prišlo k nam avstrijsko podjetje Raiffeisen, ki ima v Dranci skladišča, predvidevajo, da bodo, pa tudi odkupno postaje je tu, predvidevajo, da bodo zgradili še mlin, da bodo tu čim več izdelkov iz pšenice, koruze in tega naredili v Dranci, tako da upamo, da bomo s tem tudi pripomogli, da bodo stroški prodaje pač teh pridelkov čim manjši. Pa če sedaj pogledava še nekoliko v Center kulturne dediščine oziroma v Prekmorsko hišo, ki stoji tukaj pri vas v Odrancih, katere aktivnosti se sedaj odvijajo tam? Hiša sedaj že kar nekaj časa stoji. Ja, v letošnjem letu smo v njej uredili našemu društvu vinogradnikov prostor, kjer imajo zdaj svojo klet, svojo pivnico, kjer imajo svojo sobo. Oni tudi skrbijo za torej vinograd, za lugaž, skrbijo za sadovnjak. Leto so zasadili tudi ostalo drevje okrog te hiše. Mi pa v samem, torej to je zelo obiskovano, predvsem zaradi tega, ker
ljudje pridejo gledati muzeje naše. Če ste opazili, se tudi na prvem programu televizije Ljubljana že vrti naš mlin, predporočili pa to tako, da se to res smatra kot neka kulturna dediščina, kulturna dobrina. Pred nami je še to, da bi radi zgradili ob tej hiši še prednji del hiše, torej stanovanjski del. Takrat bo ta stvar zaključena in bo neko celoto to dobilo. Sicer pa v žganjarni ljudje si lahko žgejo žganje. V Kovačnici prikazujemo, kako so nekoč pač kovači kovali pa potkavali krave pa te stvari. Eno dvakrat, trikrat na leto pa zaženemo tudi mlin. Zdaj bomo v jesen ga zagnali, ko bo pritekla voda po potoku, da bomo zmeli par sto kil koruze in potem to ob neki priliki ali pa ob nekem prazniku ljudem zastonj podelili. Torej, kot ste povedali, imate muzeje, ki jih obiščajo tudi turisti. Bi si želeli v vaši občini več turistov oziroma dati nek poudarek samemu turizmu? Pa da bi, mi že tako ali tako imamo to stvar, ampak da bi se občina izredno ukvarjala s turizmom, zato smo premali, pa nimamo nekih teh turističnih danosti. Lahko pa povem, da pa s turizmom že živi jo naši ljudje, predvsem naši gostinci. Saj v Odrancih imamo kar 8 gostinskih lokalov, od teh so 4 z hrano, s kompletno hrano, torej so gostilne. In moram reči, da obiskujejo te naše gostilne dosti ljudi, dosti jih pride. Tako da računamo, da bomo v naslednjem času, ko bomo še kaj zgradili, se bolj posvetili temu. V tem momentu pa imamo premalo teh objektov, pa tega za prikazati. Mogoče za kako uro pa pol, dve uri skupaj s cerkvijo pa s temi stvarmi. Opažamo pa, da če dalje več prihaja k nam skozi noč parkirati avtodomov, ker imamo tudi postajališče za avtodome. Je morda tudi to neka priložnost? Pa ja, neka priložnost je. Namreč ti ljudje, ki so kupili kupci avtodomov v Kartagojevih, ti se radi pripeljajo sem, da vidijo, kje je bil njihov avtodom narejen. In potem, ko zaidejo sem proti večeru, pač sparkirajo tam, kjer imamo to postajališče. In prespijo tu in tudi pridajo v naše gostinske objekte, lokale, se najejo in tako naprej. Torej, take vrste turizma bi mi radi, da bi pa samo nekdo živel turizma, takih danosti Odranci nimamo. Imate pa Odranci tudi Pamček stezo, ki sedaj tudi že kar nekaj časa živi. Jo mladi obiskujejo, tudi starejši morda? Po starejši ne toliko, ker se je bojijo, zlomov pa tega, mladi pa ogromno je tega. Proti večeru pa za vikende pa to je to vedno polno. Zdaj sam klub, ki jo vzdržuje, prireja tudi že državno prvenstvo v kolesarenju na njej. Tako da nam ni žal, da smo to naredili v Odranci, ker je tudi to, pa tudi najdaljša, torej taka steza v Sloveniji. Pa če se dotakneva sedaj še nekoliko govora o ustanovitvi pokrajin, kakšno je vaše mnenje o tem, da bi nekako Slovenija bila razdeljena na pokrajine? To so zdaj že malo smešne stvari, ki si jih nekdo privošči, ko nam razlaga torej to bodočo ureditev Slovenije. Saj ne gre, da bi človek bil proti. Ampak se vedno vprašam, naj nekdo že končno pove, kaj bo Prekmurje dobilo od te pokrajine. Ker če se zamislimo, kaj se je Prekmurje v zadnjih 10 letih zgubilo, je tudi vprašanje, ali bo to kdaj prišlo nazaj, ali se nam bo zopet vrnil neki standard. Poglejte, niti trznil ni nišče, ko nam zapirajo po obmejnih vaseh trgovine, ko nam zapirajo pošte, ko nam zapirajo banke, ko nam zapirajo že bankomate, ko nam zmanjšujejo avtobusne proge do teh vasi.
Torej, nihče tega ni zaustavil, nihče tega ni preprečil in jaz se bojim, da tudi te pokrajine ali pa ta pokrajina, ki bo tu pač ustanovljena, tega ne bo preprečila. Nič več ne bomo dobili, kot zdaj dobimo. Nekdo misli, da nam bo tisti predsednik te pokrajine dajal neki dodatni denar, nič nam ne bo dajal. Če si narod tega ne bo izboril sam, recimo občina ali kdo drugi, je čisto vseeno, ali gremo v Ljubljano po neki denar, ki bi naj nam pripadal, ali pa bo to trebalo iti, ne vem, morda v Mursko Soboto, ki bo neki posrednik med vasmi, občino in državo. Torej, jaz sem skeptičen samo zato, ker jaz ne vidim, kaj bi se izboljšal. Če bo to nekdo napisal, da ga bomo čez par let vprašali, ej, kaj si pa ti to napisal, kaj si pa govoril, si upaš zdaj to potrditi, da so se tvoja pričakovanja uresničila? To, kar danes govorijo ljudje na pamet, ne, je že malo smešno. Ne. Danes govoriti o pokrajinah, pa ne povedati, kaj nam bo pokrajina. Gremo za Prekmurje, jaz ne govorim za druge, za druga območja. Kaj bo prineslo to Prekmurju? Kdo to govori tak na pamet, se mi zdi, da malo smeši pač to našo pokrajino. Župan, preden skleneva najin pogovor, izteka se prvo leto vašega 7. mandata županovanja, pa mogoče za konec, torej, kaj ste si zadali še za preostala 3 leta tega mandata? Pa zadali smo si to, da bi še dogradili ali dokončali te stvari, ki jih nekako rabimo, vse v tem smislu, da bi še izboljšali standard naših ljudi, da bi še dvignili razvitost našega kraja, da bi še omogočili mladim boljše delo, da bi bilo več, še več rodnosti kot do zdaj ali pa rojstev, da bi bilo manj smrti, da bi se povečevalo, da bi se popolnilo tudi recimo 50 praznih hiš, ki jih imamo v Odrancih, da bi se začelo graditi nove stanovanjske hiše, da bi mladi ljudje ostali doma, da bi tisti, ki so odšli v tem času v tujino, da bi se vrnili domov. Torej, vse v tem smislu izboljšave življenjskega standarda torej naših občanov. Ivan Markoja, župan občine Odranci, jaz se vam zahvaljujem za vse povedano in vam želim seveda obilo uspeha tudi v koncu tega leta in pa v prihodnjih 3 letih. Hvala lepa. Od vas, spoštovani gledalci in spoštovane gledalke, pa se poslavljamo. Nasvidenje.